Dobar dan. V torek se je v Bruslu začel zeleni teden, redna letna konferenca o evropski okoljski politiki. Osrednja tema letošnjega tedna je skrb za vodo. V lanskem letu je bila denimo v središču biotska raznovrstnost. To me je spodbudilo k temu, da se bom v današnjem prispevku osredotočil na kmetijstvo in še posebej na tako imenovano zeleno komponento skupne kmetijske politike. Kmetijstvo je namreč ena od dejavnosti, ki je močno odvisna od okolja, hkrati pa nanj tudi pomembno vpliva. Ali je ta vpliv pozitiven ali negativen, je odvisno od tega, na kakšne načine kmetujemo. Številni med nami žal vodijo do izčrpanosti prsti, pomanjkanja vode in njenega onesnaževanja, do izgube biotske raznovrstnosti ali pa uničujejo življenjski prostor vrste prostoživeče živali. Dobro ohranjeno okolje izboljšuje kakovost našega življenja in ustvarja tudi delovna mesta. In to je danes še kako pomembno. Okrog 1,6 milijona delovnih mest v Evropi je povezanih z turizmom, ki temelji na kakovosti okolja. V to številko so raziskovalci denimo zajeli rekreacijski ribolov ter izlete in potovanja, spodbujena zaradi kakovosti okolja. Delovna mesta, ki jih omogočata ohranjeno okolje in biotska raznovrstnost, lahko najdemo tudi v farmacevtski industriji, ki uporablja naravne sestavine. Dodamo lahko še kulturo, ki narava služi kot inspiracija in še kaj bi lahko naštel. Skupna kmetijska politika omogoča Evropski uniji in državam članicam, da spodbujajo trajnostno naravnano kmetovanje. Eden od elementov je tako imenovan sistem navzkrižne skladnosti. Tako morajo kmetovalci, ki prejemajo neposredna plačila, že danes upoštevati in izpolnjevati določene zahteve na področju okolja. Med njimi je med drugim varstvo podzemne vode pred onesnaževanjem z določenimi nevarnimi snovmi, pa varstvo voda pred onesnaževanjem z nitrati iz kmetijskih virov, kot tudi ohranjanje naravnih habitatov. V jeseni smo v odboru za kmetijstvo v Evropskem parlamentu, katerega član sem, dobili nov paket predlogov za reformo skupne kmetijske politike po letu 2013. V njem imajo pomembno vlogo ukrepi, ki bi naj okrepili okoljsko uspešnost skupne kmetijske politike. Izpostavil bom nekaj najpomembnejših. Komisija med drugim predlaga, da bi bilo 30% neposrednih plačil odvisnih od tega, ali kmetovalci uveljavljajo okolju prijazne prakse. K boljšemu doseganju okoljskih in podnebnih ciljev bi naj pripomogle travne ruše, kolobarjenje in večja diversifikacija posevkov, pa obvezno ekološka praha. Komisija se zavzema za to, da bi 7% obdelovalne zemlje ostalo neobdelane. Poleg tega komisija predvideva tudi znižanje osnovnega plačila, ukolikor kmetje ne izpolnijo okoljskih zahtev. Okoljske ukrepe v Evropskem parlamentu načeloma podpiramo. Vendar pa je nekaj tudi pomislekov, ali so predlagani ukrepi res tudi najprimernejši. Eden takih je denimo glede ekološke prahe. Potrebe po hrani namreč naraščajo, hkrati pa so kmetijska zemljišča potrebna tudi, da bi povečali deleže energije iz obnovljivih virov. Vprašanje je tudi, ali je mogoče uvesti enotne zelene zahteve, glede na to, da se kmetovalci in podjetja v Evropi precej razlikujejo. Zagotovo je kakovostno okolje pomembno. Hkrati pa ne smemo pozabiti drugih ciljev skupne kmetijske politike, kot so zanesljivost oskrbe s hrano, njena cenovna dostopnost in razvoj podeželja. V prihodnih mesecih nas tako čakajo zanimiva pogajanja tako znotraj parlamenta, kot tudi s komisijo in svetom.